Dobar dan, od srede do srede, dokler nisva oba na delovnem mestu prek Zooma, ampak kmal pride dan, ko naj bo Voren snemal. Politično življenje se tudi vrača v našo skupnost, ne gre samo za to, da so se odprli bifeji. Politično življenje se vrača na ta način, da smo dobili interpelacijo o delu ministra Počivavška, ker je zanimivo, interpelacijo smo dobili ulala prej, preden je minila 100-dnevnica, ki naj bi jo vlada imela, da v miru prevzame posle. Hkrati pa se nam obetata dve preiskovalni komisiji, ki naj bi se ukvarjali z tem, na kakšen način je Republika Slovenija nabavljala zaščitno opremo. Eno preiskovalno komisijo je inicirala sedanja vladajoča koalicija, drugo inicira opozicija. Te to malo na komedijo zmešnjav spominja? Ja, pa je kar res. Bi bilo treba majhen podrobno gled vse skupaj vzeti. Ne? Najprej ločiti med tem, kaj je pozicija, pa kaj je opozicija. Pol pa kaj je javnost, pa kaj je kaj zakonodajna ali pa izvršna oblast. Ne? To je ena zmešnjava vse skupaj, ampak dobro, začniva tam. Ne? To, kar je tako, ne? Da je vladna stran v bistvu zdaj naredila preiskavo bivšega predsednika vlade, oziroma rečemo zdaj opozicije, je nenavadna stvar. Ne? Je pa klasičen manever, na tak način pač udariš prvi. Ne? In veter vzameš iz jader. Tako je, to je mislim, zelo klasičen tak sunčujevski manever, napad je najboljša obramba. Okay, s tem razložimo praktično vse to razliko. Ne? Vsebina je pa bistveno različna, ne? Ker oboje je namenjeno političnemu pridobivanju točk, da ne bo pomote. Ne? In v tem smislu ima ta obe strani narobe. Jaz mislim, da resna država mora pač iskati, kaj je bilo, kaj je res in kaj ni res, kaj je poškodovalo zakone oziroma kaj je bilo nezakonito in kaj je v bistvu poškodalo javni interes. To je prava motivacija. Gre pa za nabiranje političnih točk in sicer zelo jasno pod vidikom, da ta vlada očitno ni stabilna vlada, da ne bo se upisala v zgodovino kot večna, trajna in nezamenljiva in v bistvu se že nekako vsi obnašajo v perspektivi naslednjih volitev. Ne? Dobro. Tisto, kar je slabo za obojne, je preprosto ta vidik, da se zdi, da pač nikogar ne zanima, kaj je res glede na zakon, kaj se je kradlo in kako je to narobe. Ne? V resnici, ne? S figo v žepu. Ne? Če pa bi že moral meriti, kdo ima bolj prav, ima pa definitivno bolj prav opozicije, zaradi tega, ker se referira na zelo, zelo konkretna dejanja, ne pa na umankanja zaželenih dejanj, če tako rečem. Ne? Se pravi, to, kar opozicija očita, je to, da so bile kašče prazne, morale biti pa polne. Ne? To je en tak strel v precej v škoren, ne? V prazno. Ne? To je grmenje v škoren. Ampak po drugi strani, ne, pa veš, mene bega, ne, da opozicija interpelacijo o delu ministra Počivavška vlaga, preden so zbrana vsa dejstva. Ta dejstva, ne, pa naj bi na mizo pravzaprav prineslo delovanje preiskovalne komisije, ki bi ugotovilo pravzaprav, ali so pri nabavljanju zaščitne opreme se zgodile kakšne malverzacije, ali pa so bile stvari speljane bolj manj korektno, jasno, v nekih časovno zelo zahtevnih okoliščinah. Ja, tle imaš pa zelo prav, jaz sem prebral tudi tvoj torkov komentar, ne, si zelo, zelo pravilno tako tedaj kot danes postavil tezo, ki je seveda striktno logična, namreč, če ti hočeš nekoga interpelirati, ga interpeliraš zato, ker že veš, da je nekaj naredil narobe, formalno pravilno pa veš, da je nekaj narobe naredil potem, ko si naredil o tem preiskavo. Zdaj je tako intuitivno gledano ali pa rečeno, noben od nas pač ne dvomi, ne, da se je tukaj
delalo precej narobe in da je zelo, zelo verjetno prišlo tudi do malverzacij in pa rečemo temu, da ne rečemo s težko besedo, kraje, ampak odtujitve javnega denarja na nedopustno visok način ali pa v veliki razliki, ki se ne bi smela zgoditi, ampak to je intuicija. Ne? Jaz mislim, da preiskovalna komisija to pač bi ugotovila in kot pravilno ugotavljaš, ko bi sprejela sklepe, ki to potrjujejo in ti sklepi bi pač morali biti zavezujoči oziroma neizpodbitni oziroma zelo, zelo logično transparentni, potem pa logično bi moral pač minister padati. Ne? Ampak to, da ga pa naskakujejo še preden so te procedure izčrpane, se pa s tabo popolnoma strinjam, kaže predvsem na to, da je nekdo nervozen, da nekdo poskuša prah odvigovati si politične točke, zagotavljati in v tem smislu je to samo še en dokaz, da je slovenska politika po celotnem spektru relativno zelo nezrela. Oboje, mislim, je, celotna je nezrela, ena je pa povrh še brutalna in ta je trenutno na oblasti. Jaz sem pričakoval vendarle, veš, da je ta pandemija ne, nek trenutek, ko lahko pride do spremembe tudi vzorcev političnega obnašanja, da ne rečem politične kulture. Ampak ne, tako se mi zdi, da je ta priložnost, da bi te najbolj destruktivne vzorce politične kulture spremenil, da je ta priložnost zamujena. E, ali tukaj si pa ti naivn, ne? Če si to mislil, si pa ti naivn. Namreč, a veš, na kaj se sklicujem? Jaz zdaj berem oziroma pišem že za književne liste eno fajn zadevo, ki jo je naredil Tomaš Mastnak z naslovom Črna internacionala, taka precej dobra, zelo debela, 400 strani oziroma v dveh delih knjiga in on obdeluje, kako so potekale zadeve v koronavirusu tedanjega časa, recimo temu, ki se je reklo prva svetovna vojna. Ne? In seveda, prva svetovna vojna je bilo enkrat konc in postal je Versajski mir in potem bilo treba pa svet na novo postavljati. In takrat je bila natanko ta teza, na eni strani je bila že bolševiška nevarnost, svet demokratični se je moral na novo postavljati in takrat je bila ta naivna vera, da zdaj pa svet lahko postavimo po kantovskem vzoru brez vojn, enkrat za vse lepa, da bo mir. Tako, kot so potem enako rekli po drugi svetovni vojni. Ne? No in Mastnak krasno potem napeljuje, ne, kako je v bistvu vajeti tega politične dekontaminacije brez strastne prevzel pa biznis. Ne? In biznis ni naredil nič drugega, kot to, da je kompletno ves svet prevzel po nekih novih parametrih in naredil pogoje za drugo svetovno vojno. Ne? In ta isti biznis ne, je pripeljal potem zadevo do paca Berlinskega zidu in ta isti biznis zdaj vzpostavlja neoliberalizem in ta isti biznis bo zdaj natanko po enakem vzorcu poskušal rešiti svet pred koronavirusom. To mi verjam. Se pravi, tukaj pa jaz ne bi bil naiven, da bi mislil, da svet nek dogodek strese, potem gre pa on na boljšem. Prej bi se nagibal k teoriji Naomi Klein, ne? Da v bistvu vsak šok še poslabša stvari na koncu koncev. Ne? In to, dobro, pa če na svetu bodo neki wake-up call, recimo, da rečejo neka prepoznava, da človeštvo vendarle je ogroženo, če je nekaj, zdaj sem v delu prebral tudi, da je Soros napisal ne, tisto spis, da, ne da bi naredil korona obveznice, ampak neke obveznice z enim čudnim koncem, ne, ki na koncu koncev to niso več obveznice, skratka, ti vzameš posojilo, ki ga nikoli ne odplačaš, ampak odplačuješ samo obresti, ne. Spet ena štirioglata krogla ekonomistična ne? In potem sofisticira pač na ta način, da ugotovi, da so koronobveznice res slaba stvar, da to pa ni slaba stvar. Skratka, nekaj, kar je po eni taki zelo preprosti pameti proti slovje, ampak se pa zmišljujejo lepe stvari. Pa mogoče so celo veljavne. Ne? Ampak zbra, mogoče bo prišlo do wake up calla v tem smislu, zbudimo se, naredimo nekaj na tej ravni. V Sloveniji zanesljivo ne. To je poanta, ne? Tukaj pa ne smemo biti več naivni, ne? Ker veš, tudi to, da recimo zdajšnja oblast Janša poskuša stresti nacionalno televizijo, jo spraviti ob naročino in te stvari, ne? Kar bi jaz celo podprl na neki točki, če ne bi vedel, da je zadej Orbanovski DNK. Ne? Ne, kaj bi ti podprl? Ukinitev plačevanja naročnine RTV Slovenija ali kaj? Jaz bi v bistvu naredil obvezno naročnino dela. Ne?
za vse prebivalce Slovenije. Pa bi bili pa izenačeni v pravicah in dolžnostih, a se ti ne zdi. Skratka, tukaj je prostor za debato, ne? Ampak nikakor pa ne na ta način, kot se kaže. Ne? A veš, zakaj? Eni mediji so na tržišču in so konkurenca tistim, ki niso na tržišču, ne? In so varni. Ne? Skratka, ampak ej, ne bomo zdaj govorili proti kolegom, nasprotno. Ne? Kolege je treba zaščititi. Ne? Tukaj se je treba kot klic iz bojišča povedati, ne, mi smo za to, da ljudje ne grejo na bojišče, v tem smislu, da morajo na trgu preživeti, ščititi pa javni interes. Kaj mi delamo? Ščitimo javni interes, živimo pa na trgu. Ne? In nacionalna televizija in radio imata ta privilegij, da ščitite javni interes, pa nista na trgu. In zdaj, ko ga res ščitite, sta pa ogroženi. Prej, ko so, pa bili, ko so bili pa veš, preko sveta RTV popredalčkani in delegirani, in vsak dan na telefonskih zvezah z aktualno oblastjo, da ne rečem, katero več jih je bilo, ne, je bil pa mir. Takrat pa, a veš, upokojenci niso bili več ogroženi po naročninah. Ne, če težko plačajo, oni zdaj na leto 170 evrov in tako naprej. Skratka, to so te dileme, ki kažejo, a veš, da vedno, kadar pride do neke teorije šoka, gre lahko na slabše in praviloma gre na slabše. Ne. In to je ti, če se vrnem, ne, to se bo na en poslušalc gledal spomnil, ne, in gledalka, ne, se bodo spomnili, da so že na začetku povedala, da je absolutno nemogoče, da ne bi prišlo do dramatičnih slabih zapletov in da je to samo vprašanje časa. In vsakič sprot se bom poskušal spomniti na te besede. Ne. Dejansko, ta vlada ne more potegant Slovenije v višjo kakovost demokracije, k večjemu v nižjo. Ne? Naša naloga pa je, da te etape definiramo in poskušamo preprečiti. Čeprav razumem tvojo trditev, ne, je neka zelo, nizka stopna politične kulture tem krajem usojena do nadaljnega. Ne, usojena sploh ni. Nič v življenju ni usojeno, dokler je nekdo, ki tega noče. Ne? Mm-hmm. Problem pa je to, kar je Ivan Cankar, ne, osovraženi, lepo povedal, ne, za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni. Ne? To je problem, ali hočemo biti hlapci, ali nočemo biti hlapci, to je prva stvar. Druga stvar je, ali se zavedamo dimenzij državništva, ki predvideva neko svobodo duha, ki jo pač in neko svobodomiselnost. Nas so praktično od plenic vzgajali v tem, da smo narod upornikov in svobodomislecev. Ne? Jaz sem že v povojih pač tam dihal to drugačnost, ker sem bil z neke familije, ki je bila osovražena, noben mu nič slabega ni naredila, pa je bila že razredni sovražnik, ampak sem pa vedno dihal željo po svobodi. Ne? Zdaj, ker pa imamo to svobodo, pa naenkrat vidimo, da se iz nje nismo nič naučili in da smo natanko v istem položaju, mimo grede komplimente nacionalni televiziji, da so zdaj v maturanskem programu vrtili hlapce pa pohujšeni od dolini Šentflorjanski z v neki ažurni obliki, prav z užitkom sem to gledal, ker so dejansko naredili izjemno lepo interpretacijo, se pravi doline Šentflorjanske, ki so v trenutku, a ne, ko so se tisti liki med sabo zlivali v neko besedje, so spustili v grajo, točno tako, kakršna je tam dol na Kolpi. Ne. Mislim, zelo fajn. Ne. Ampak to, kar je Cankar takrat pisal, danes ni nič manj aktualno, ampak nič manj intelektualno. Ne. In zdaj krejo nazaj k fatalizmu. Ne, usojeno nam nič ni, če si sami, narod si bo pisal sodbo sam. Ne. To je bila pač začetna intenca, pa se je izkazali, da to ni tako, ampak lahko je pa drugač. Ne. Mislim, jaz se že pač ne bi želel obsoditi na neko obliko fatalizma, v katerem bi rekel, nič se ne da narediti in jaz sem rojen za hlapca. Ne, pač to pa res nisem. Ne. Mislim, lahko, da sem na 101 način zamejen, to celo priznam, mislim, ne samo jaz, človeštvo, ampak to, ne, da se pa artikuliramo znotraj neke demokratične ureditve, uprosti, ne, sej verjamem, da tudi ti ne čutiš, ne doživljaš sebe kot brezpogojnega sužnja, ne. Ne, jaz imam sebe za svobodnega državljana. Ne, tako. No, torej, torej temu primerno sprašuj. Ja. Ne, zaradi tega sem rekel, veš, da je to bil čas, ne, ko obstaja možnost spremembe politične kulture, vendar se je se to priliko se vedno ne, znova zamoči. Ne? Ja, ampak ne, zato pa pravim, pazi, jaz ne bi tako neresno jemal izjave, ki sem jo tudi zanj enkrat napisal, a veš, da sta se nam dve dobre stvari v zadnjega pol leta zgodile. Ene je koronavirus, drugi je pa Janša. Ne?
Sej, veš, če je Janša zdaj samo nek hudič na oni drugi strani, ki ga je treba ukinti, ne, pa ali tak problem ni prav velik. Ne. Problem je velik takrat, ko ne prepoznaš, kaj je s tabo narobe, da si ga omogočil. Ne. In isto s koronavirusom. Človeštvo je koronavirus pač omogočilo za nekimi vedenskimi navadami. To, da se je spočel tam nekje na enem trgu z netopiri v Wuhanu, a ne, dobro, po teoriji zarote v laboratoriji 100 metrov stran, ampak to je bilo možno v bistvu razpihan po celem svetu, sam pod pogoji globalizacije, kakršne so, z temi neskončnimi letalskimi zvezami, z pretakanjem turistov in tega. A veš, in zdaj, ko živimo... Tudi s pretakanjem delovne sile, a veš, ki ja. Je iz Wuhana potovala v Italijo, ne, ja. Tukaj je pretakanje delovne sile, ne, določeni miri tudi v nekih precej služenskih razmerah so delali v Italiji, oziroma zelo, zelo neustreznih razmerah so delali v Italiji, je to ne, omogočo. To je faktor. Ne? In tudi, da ne bo nikakršne pomote, a veš, da je Janša priorična tarča ali pa predmet, ne vem česa. Ne? Jaz sem se prav resno in iskreno strinjam z Janšo v njegovi zadnji nameri, da bo iz svojega Twitterja preko tega upravitelja dal brisati vse ljudi, ki se nočijo identificirati z imenom in priimkom, ki se nočijo identificirati z spodobnim govorom, ne? Ki se nočijo identificirati brez žaljivk. Ne? Prosti, ne? Tega jaz podpiram in to v hipu, ne? Seveda, je vejca zadi, pa ampak, ne? Namreč, potem bi si pa iskreno želel, da bi on za vnaprej, za danes in za nazaj to popravil, ker on je bil merska enota za vse to, kar zdaj ne mara, kar se njemu dogaja. Ne? Ampak v tej točki ga je treba podpreti. Ne? Jaz tudi mislim, da bi morali vse te trole, vse te, ki jih je on v bistvu tako spodbujal s svojimi brezplačniki in neskončno količino internetnih strin, na katerih so se dogajale medijske asesinacije, se pravi umori. Ne? In, ampak veš, take stvari se ti vedno vrnejo. Vedno se vrnejo in zelo britko ne, zadanejo. Veš, tako da, hočem to povedati, ne, tle gre, ne gre za nekaj osebnega. Tle gre za to, kaj je prav, pa kaj narobe. To je treba se zavedati. Ne gre za to, da eno trpko sovraštvo do nekoga in proti sovraštvo do tistega nazaj prevlada kot način govora. Ne, tle gre za preprosto, za prav pa za narobe, pa za državo, kakršna bi naj bila, ne? Dobro, tokrat dovolj za to sredo, naslednje sredo se spet vidva, kdo je v kakšnem formatu. Ok. Pozdrav. Živjo.